Prva igra, ki smo jo pripravili tukaj za vijoličaste, nosi ime spravi čim več belih žog v gol, medtem ko oranžna potuje proti golu. Se pravi, igralci najprej udarijo po oranžni žogi, to je ta, in medtem ko ta potuje proti golovi črti, morajo čim več belih spraviti v gol. Hvala. To pomeni, šteje se, rezultat je veljaven, če oranžna prečka črto. Če ne prečka in še imajo na voljo nekaj od 10 belih žog, lahko zbijajo oranžno v gol. Preprosto, niti ne. Navodila težka, ja, ampak v praksi izgleda precej bolj enostavno. Zmagovalna ekipa prve igre, kdo je kapetan, predstavnik ekipe Miki? Jaz mislim, da je Denis. Denis? Ja, nova zmaga. Dve leti nazaj sem do zmage popeljal Vilerja kot cimra. To leto ima Milec srečo, da je z mano cimer. Tako da, poj pa tukaj še meša, ki se tega dodali. Ja, ti si formula za uspeh, v bistvu. Ja, to igrišče mi leži. No. Tu sem že dve leti nazaj pokazal svoje znanje. Tako da, škoda ni tudi kakaj tekma tu, ampak mile smo sreče, da je z mano cimer. Miki. Ja. Miki, kako sploh se imenujete? Nisi povedal imena ekipe. Veš kaj, jaz sem zdaj bil tam malo pri morju. Vsakem od dva sem prinesel eno školjkico za nagrado, ker smo zmagali. Tako da, mi smo ekipa školjkic. Tak, školjkice, lepo. Meša. Meni je čas biti dio ekipe školjkice. Danas smo pokazali da jednostavno nemamo konkurenciju ovdje, da smo izmeli sve lagano, da neki su fulali oranžnom gol, tako da... Oranžan gol, pa gdje ovaj gol? Dobro, hvala lepa iz igrišča kompleksa Susesi, z mano zmagovalci prve igre školjkice. Projete nas, nema je to kako težo nalogo da.